slišal za socialno akademijo? Seveda, zakaj sprašuješ? Na spletu sem zasledil nekaj zanimivih stvari od njih, pa me malo zanima. Ja, to bi bilo pa najbrž res nekaj zate. Tam se zbirajo prav takšne črne ovce in črni ovni, ki nekoliko štrlijo iz povprečja. Socialna akademija je skupina državljanov vseh generacij, ki se trudi spremeniti družbo nekoliko na bolje. Morda bi bilo ustreznejše ime Družbena akademija, saj je beseda socialna v Sloveniji pogosto razumljena preozko. Njihovo geslo je naredi nekaj, ker jim ni vseeno za družbo, v kateri živijo. So neke vrste šola aktivnega in odgovornega državljanstva. Posamezniku želijo pomagati, da stopi iz svoje cone udobja, odkrije talente, ki jih ima in prispeva k boljši družbi tisto, kar zmore. Pripravljajo različne dogodke, usposabljene, seminarje, mednarodne izmenjave, tabore, delavnice, okrogle mize, kulturne dogodke in še in še in še in še. Zelo znan je njihov multimedijski center. V njem mladi in odrasli ustvarjajo filme, promocijske videe, dokumentarce, videospot in podobno. Posnamejo tudi ogromno zanimivih izobraževalnih dogodkov, ki se dogajajo po Sloveniji. Najdeš jih na njihovem YouTube kanalu in na portalu video.naklik.si. Vedno uspešnejši je tudi njihov inkubator. Coworking, kamor se lahko zatečeš, če imaš idejo, nimaš pa prostora, kjer bi jo razvijal. Pri njih dobiš veliko več kot le pisalno mizo in računalnik. Izposoji si lahko sobo za sestanke, najameš multimedijsko in seminarsko opremo, glavno dodano vrednost pa predstavlja mentorstvo. Naučijo te pripraviti javni dogodek, narediti strateški ali poslovni načrt, organizirati mednarodno izmenjavo, pridobiti sredstva za izvedbo ideje, motivirati sodelavce ali jim povjeriti naloge. Aha, tali inkubator je torej kot neke vrste staja. Tako je. Ali pa gnezdo družbenih pobud. Z njihovo pomočjo tvoje ideje lažje vzletijo. Kot nakazuje tudi njihov logo. Nekateri pa v njem vidijo tudi Triglav. Ko si na vrhu Triglava, si zadovoljen, ker vložiš nek napor in se potrudiš. Podobno je vsako stvar, v katero se vključiš. Nekaj gotovo odneseš. In možnosti za vključitev je na socialni akademiji resnično veliko. Vključiš se lahko v usposabljanje za aktivno državljanstvo. Lahko ustvarjaš filme, krepiš svoje voditeljske sposobnosti. Soustvarjaš vsakoletni socialni teden. Postaneš popotniški novinar. Sodeluješ na mednarodnih dogodkih, pripraviš svoj dogodek in še marsikaj. Izgovor vsekakor težko najdeš. Ne glede na to, ali si črna ali bela ovca, naredi nekaj.